Zgodovina na programu mednarodne mature v ospredje postavlja diktatorji 20. stoletja, ki so popolnoma spremenili podobo sveta in pomembno vplivali tudi na svet, ki ga poznamo danes. Če torej želite izvedeti, zakaj smo Slovenci povzročili drugo svetovno vojno, kateri izmed diktatorjev 20. stoletja si nikoli ni umil zob in kateri je pred 10 leti zaboril svojega sošolca v zadnico, se vpišite na program mednarodne mature. Psihologija na mednarodni maturi se od tiste na nacionalnem programu kar precej razlikuje, ker je veliko bolj obsežna in zelo poglobljena. Obravnavamo jo iz 3 različnih perspektiv, in sicer biološke, kognitivne in pa družbeno-kulturne. Višji nivo pa je popoln za vse tiste, ki imate psihologijo res radi, ker obravnavamo dodatno, izbirno temo, ki je na standardnem nivoju ne obravnavamo. Na splošno je psihologija, če mene vprašate, res zanimiv predmet, ker sploh na mednarodni maturi spoznamo veliko zelo zanimivih raziskav, s katerimi podpremo teorijo, ki se jo naučimo. Največja prednost psihologije na programu mednarodne mature je po mojem mnenju to, da v bistvu ne gre le za razumevanje miselnih procesov in obnašanja na podlagi učenja teorije, ampak je veliko večji poudarek na preučevanju različnih študij, ki jih obravnavamo v okviru pouka. Antropologija je zelo razširjena družbena veda, ki se ukvarja s študijami človeškega delovanja. Znanstveno preučuje človeka kot člen narave, raziskuje pa tudi njegov položaj v družbi, njegovo zgradbo telesa in njegovo zgodovino. Glavni način pridobivanja informacij je terensko delo, ki raziskovalec dlje časa preživi skupino ljudi, ki jo preučuje.